Enim dobrovečerživim junaki našega časa, o teh junakih bi s profesorem dr. Cvitrom verjetno lahko kaj rekla, morda tudi bova, ampak za začetek imamo enega junaka tukaj. Takoj sem se pozanimala, ne, sem takoj vprašala profesora dr. Cvitra, kdo bo ta kosmatinec, pa če je fotografija vaša, ne? Ja, je, ja, se pravo. Logično, sam je kriv za to, da je prišlo na fotografijo medveda vas, gleda drugega medveda, seveda, to je tak brnadič, no, rečemo, leto star ali pa leto pa pol star, kočevski rok, preden je bil razprodan, če imate šanso, zelo, zelo priporočam, to je dejansko doživetje, ko pač tu čakaš v križi in potem zavedno moro, govori se, da medved plača, da medved nomasti, to lahko reče samo ljubljančani, tega, ker medved je nasliša. 300 kilska zverina se giblje preko vseh vejc, preko vsega listja, v kompliciranem terenu, kot vidite zadnje, spolhen, kot rečeno, padlega tega in novnega kamne in tako naprej. Jaz se vada lomastim tam, ampak medveda se pa nasliša, to pride kot duh in gre kot duh. Se pravi, neverjetno elegantna žival, ker je to dejansko doživetje. No, seveda sem začela na zemlji zaradi medveda, sicer bi šla takoj v vesolje, namreč napisali ste, vesolje nima roba, kjer bi lahko sedeli in gledali naokrog. Ker je treba širjenje vesolja razumeti tudi kot širjenje prostora, ne morete biti nikoli zunaj ali pa na robu. Tam zunaj ni nič, niti prostora, torej ne morete biti na robu. In če vas tak odgovor bega, ni to nič nenavadnega. Narava je namreč bolj bogata od naše domišljije ali izkušenj. In seveda, ste se že dotaknili te pravzaprav neznanske skrivnostnosti narave in domišljije. Domišljija se mi zdi, takoj, ko sem se pripravljala na en pogovor, se mi zdela, domišljija verjetno igra veliko vlogo v vašem življenju. Prvič zato, ker ko vas poslušamo, neizmeren zaklad seveda besed in povezav in miselnosti, in moje prvo vprašanje bi bilo, kot so dr. Tomaž Cvitr, kako zelo pomembna je domišljija za znanstvenika? Ja, no, nekaj v besedah ste rekli, ne vem, če bi se moja profesorica slovenščine s tem strinjala, pa tudi drugih jezikov, ne, nekako sem bil vozil kot kaj drugega. Je pa seveda res, ja, domišljija. Nekako se moraš stvari predstavljati. To mi je dala profesor Poženelova v osnovni šoli. To je bila fantastična profesorca, ki nas je neosmiljeno gnala. Se vam je že takrat zdela tako fantastično, ko vas je gnala in spomenal nazaj? Ja, nekako sem mi je uspel, ja, kakšno tekmovanje takrat še biti. Zdaj, dala mi je to tridimenzionalnost najmanj, kar je. Se pravi, da se stvari lahko predstavljam, kako nekak so, ne da bi moral, ne vem, izlesal, ne vem, če sem res nek model. In ja, to pomaga. To blazno pomaga. Dostkrat se moraš stvari predstavljati. Se pa je treba nekaj izračunati, pa je treba pogruntati, če v bistvu nasanjati, če ne so stvari čist drugačne, ampak ja, predstavljati si jih je treba in k temu se danem sod tudi mečkan mogoče to z besedami, se pravi, v osnovi je treba znati povedati nekomu drugu, kaj počneš. Dost lažje je govoriti nekomu, ki je svoje stroke, tvoj dobesedni kolega, ker tam lahko uporabljaš se sorte latovščina in rečemo spakedranke in vse ostale zadeve, ki zraven sodijo. Težje je to povedati komorkoli, ampak v resnici lahko ne znaš povedati komorkoli, to včasem ne razumeš. Tako da v tem smislu je to zelo dobra šola, kar mislim, kar koristi. Kako vam je pa vaš oče, dr. Franc Cvitr, razlagal, recimo on je bil eden legendarnih zgodovinarjev in učiteljev, kako pa je ta dota, ker pri vašem delu se vse čas trudite tisto, kar je zelo zapleteno pojasniti, predvsej preprosto. Nekaj sva že delala skupaj in moram reči, da ne samo, da razumeš, celo vzljubiš to, ker vi to na tak način poveste, da si rečeš, pa se res, ne, in dobiš tisto občutek, aha, efekt je prvi, drugi je pa nosi to, pa tudi jaz lahko razumem, ne, pred temu, da nisem, ne, fizika nikakoli, niti ne preoblazno, naravoslovno usmerjena.
Torej, vaš oče, kako mi recimo, je to Dota, je tudi on razlagal o zgodovini, tako zgodovinsko? Prvo, kar moram povedati, je, moj oče ne imel na tanko takrat, ki je bil tako star, kot jaz sedaj. Ne? Se pravi, jaz sem bil Benjaminček. In ker sem Benjaminček, seveda žal, ga nisem videl toliko, kot bi sicer. Ne? Je pa res, ja, seveda, v svojih najstniških letih, pa potem rečemo o zgodnji odraslosti, ja, sem pa zelo iskal teh pogovorov, zaradi tega, ker sem se hotel nekako formirati svet, se je to čisto normalno za vsega mlađega človeka in ja, nekako res je znal stvari utemeljiti, mi razlagati stvari v zvezi zgodovina, jaz sem seveda bil, kot je tudi prav končan, verjetno težava, na ne, se prav se sorte na umnosti sprašuješ in špikaš in podobno, ampak ja, no, na koncu pa on je bil bistveno večji format, tako da mislim, dejansko njegov pogled na zgodovino in kar je naredil v življenju se z nami pač ne more primerjati, to je pač palček proti nekom, ki je res dovelak, tako da so spoštovanje. Ko sta z Andrejem Deterom, ne, ki je bil pred nekaj meseci naš junak našega časa, tukaj v knjižnici Otona Župančiča, premlevala te zadeve življenjske, pa fizikalne, pa nasploh o vesolju, pa o nebu in tako naprej, o čem sta se pogovarjali, ali mogoče bi morala vprašati, o čem se mislila, ker verjetno. Ja, Andrej... To je vaš bratranec. Andrej je moj bratranec, ja. Se pravi, to je pomembna informacija. Ja. Naslednja zelo pomembna informacija je, da od, rečemo, kaj pa vem, sredine osnovne šole, pa še malo prej, prvih let osnovne šole, je bil reden obiskovalec pa je nas doma zvečer. Ne? In ja, ne, od njega sem se naučil ogromno stvari, ker seveda njih je znal podstakniti in sem počas napredoval. Začne se zelo preprosto, ne, koliko svetlobe pride čez zastor, ne, koliko je bo prišlo, pa če prepogneva na pol, ne, a četrtina bo prišlo, kako mi je učilo prej pol, ne. Kaj pa še če eno naprej, aha, osmina, kaj je to zdaj zakon, eksponencni zakon je to, ne. Take le stvari, ki se sliši mogoče čudne, ampak seveda za enega osnovno šolce na srednji osnovne šole pomeni, da je to, sem na nek način, to je tisto, kar doskrat vidim, da manjka, ker ljudje danes v današnjem času, ne vem, mar se dosti samega sebe boji, tisto neko zaupanje, ne? Upaš se nekaj reči, ne? Skratka, polkrat pol je četrti, nekaj ne more pripričati nekaj drugače, ne? In pa čez to vem in to je to, ne? To je tudi neke sorte, kaj bi ste rekli, pretirana samozavest. To je potem nekaj, kar doskrat... To se da izmeriti. To je doskrat nekaj, kar na koncu naredi fizika. Ne? Fizika naredi tipično nekaj, kar se mu reče, da hoče razumeti svet. Na smolo marsikoga drugega probamo razumeti vse mogoče, ne samo uske fizike. Ne? In pa se ti vtikamo v ekonomijo, pa v finance, pa v bančništvo, pa v kaj in kaj še. Ne? In imamo tam tako v kavarniških debatah seveda kakšne izjave, ko mislimo, da bomo prav, včasih se skaže, da ni bilo tako narobe. No? Tako da zgodba je pač takšna, no? Celoten svet gledaš malo drugače, ne gledaš malo drugače, ker nikoli ni ti zgolj odpustka, zakaj ne bi razumel. Seveda so pa, na primer, ne, ni treba biti prav tem, ne vem, kaj bi se temu rekel, prav križar, ne? Se pravi, so stvari, ki jih ni za razumeti. Ne? Končno neka umetnost, ne? Lahko samo lepa, ne? Pa lahko ne samo uživaš. Pa nekaj da za razumeti, zakaj se neka muska tako obrne. Pa je pravzaprav zelo nekako tako pretlehno, da bomo zdaj začeli razpravljati o tem, kolikrat se ponavlja ena tema, pa kakšne so variacije, pa tako naprej, pa pozabi. Bistveno je, da se dobro sliši, da se lahko poglobimo to musko in da v njej uživam in da nekaj vidim noter, ne? Pa ni treba nič razumeti. Tako da, seveda, umetnost je nekaj drugega. Edin, kar je tudi pri umetnosti, na primer, prav je, da umetnik ve, kaj počne. Ne? Se pravi, na primer, taka, da je izpodoba, če nekdo Ljubin Krajc navala, ne?
Mirne duše seveda gor naša botra mesta, ki se na ta krajce usede in je to simpatična in fantastična ilustracija, ne, ki jo vsi poznate. Ne. Potem pa lahko nariše zgravo še tri zvezdice tam na tistem koncu lune, ki manjka. Umetnik ve, da je to pač umetniška svoboda, je to perfektno, je nobeni debat. Če pa ne ve, potem se pa mogoče kljub samo tega naučila. Ne. In podobno je z nekim fotografom. Ne. Če fotograf slika Triglav, načal, ki ste lahko kupili razglednico do nedavnega, slika Triglav z Bohinja, lep posnetek v jutranji svetlobi, ne, pozdni jesen z vzhoda seveda osvetljen, ampak tam nad krilcem je nekaj manjkalo, ne, pa je vzelo luno, pa je gor, pa lepo, pa je šlo krok obrno, tako da je zelo osvetljena. Ne. Zdani slovenski fotograf, ne, to ni umetnost, ne, to samo pomeni, da je to, temu se rekli, fejker, ne, in pravzaprav nekaj, na kar naj ne bi bil ponosen, naj ne bi objavil v kakšni knjigi, a ne, kaj ti bojim se, da ne ve, kaj je naredil, oziroma misel, da vsi mislimo, da je bila ta luna, ni bilo. In potem je bilo to druženje z Andrejem vsaj malce krivo, da ste pa vendarle stopili na pot fizike, je bila že prej? To se bila, jasno. Logično, ne, človek pač spozna, ne, da v smislu tega naravoslovnega pogleda na svet, ja, je fizika le osnovna, ne, osnovna znanost, ne, ki se vrej izjemno močno krati na matematiki, kot na svojem porodju, na jeziku narave, ampak mi smo uporabniki, ne? Mi ne dokazujemo, mi ne razvijamo matematike, zato imamo matematike, ki se dosti odvihne v teh stvarih. Podobno po računalništvu, ničem se ne razvijamo, ampak uporabljamo in včasih na take zelo, kako se temu rekli, hekerske, nekako neobičajne načine, važno je, da deluje, ne? Pa da tisto namenu, ki ga imaš, služi. Ne? In na koncu radiš pravzaprav neka sorta mačka, ki v zmeri pade na štiri noge. Ne? In pač jaz, seveda vmes, pa vam verjetno moje domače lahko povedal, da je vmes tudi veliko bacov na hrbata, ampak dobro, se že nekako pobereš. Ne? Tako da, to je pač tisto, kar se navadaš, nekak znajc, nekak neka zdrava kritičnost, kar ni lahko, no? In če zmeri človeku rado zdrsne. Neverjetno je, kako smo ljudje psihološka bitja in ko imaš neko idejo, kaj bo res, potem vidiš se bo še res, ne? Kljub temu, da podatki povedo nekaj drugega, se je treba biti na povodcu, ne, se je treba včasih ustaviti, biti meni dobro kavo, priti nazaj in reči, po resnici je pa v pol primerih to, kar sem mislil, ne, več, ne. No, ampak računati ste pa zelo hitro začeli, ne, se ste igrali pokar, ne, ne? Ne, ne, pokar pa ne, tarot. Ne, tarot ste igrali, aha. Ne, ne, tarot zdaj učimo slovo Avstralca, ne, to je taka znana zgodbica, kaj delamo veliko zdaj za Avstralci. Tarok je igra, verjetno ima kakšno vezo s Habsburško monarhijo, pa z Dunajem, pa s Pjatnikom, pa tako naprej. Ne? Skratka, to je igra, ki je dokaj nepoznana že v Evropi, kakšno je širše. In obenem je pa zanimiva igra. No? In ja, Tarok, seveda, kot marsikdo od vas, smo igrali doma in zdaj ga igramo, kako vem, včasih tudi kakšno papo, ki je v Canberri. Edin, kar je manjka še nam dobra spletna aplikacija, ko grejo ljudje na kakšen podoktorsko štipendijo, potem na nek način, dokler se naslednjič ne vidimo v živo, se ne da špilati naslednje igre. Ampak to mora se špilati v živo, to ni, ne? Ja, je. Mislite, roke pa res tako nekaj, da... Ja, naši študente vprašamo, tako da je bilo tam na zadnjih klubek se to špila, ja. Se špila? Ja. Omenili ste Avstralijo, ne? Pogosto ostajate zdaj sredi noči, ker še vedno ste vključeni... Počas sem se izboril, da je v Avstraliji, da imamo nekak te telekome v različnih urah. Zdaj, kadar je bilo po njihovi uri ob desetih, ta trenutek je 9 ur razlike s Sydneyjem, se pravi, bilo to ob 1 zjutraj in ne vem, ko ti začnejo prevent beli lasi poganjati, pa bela brada, potem ugotoviš, da si pač kar nekaj časa pol uničen, če se vdeni do 4 po noč po koncu. Tako da... Zakaj vas kličejo, recimo? Ja, to so te redni telekomi. Ko imate vi neko kolaboracijo, neko sodelovanje, to je običajen način. Stvari astronomiji, tako kot sicer v Finski, so zelo neformalne, ljudje nikoli ne hodijo v oblekah, nikoli ne hodijo v lakastnih čevljih, ampak imate pa neko zelo močno odgovornost, ne, nek čut odgovornosti, ne, tega je pa veliko, ne, se pravi, to so take skupine, tipično ne delate sami, tipično delate, ne vem, nekih 10 ljudi, recimo,
20-30 je aktivnih, mogoče 50 aktivnih v kakšni kolaboraciji. Ne? In seveda, če ste del tega stroja in imate svojo vlogo, kaj počnete, potem če nekaj obljubite, morate to narediti. Ne? To je nekaj dosti. Ne? Eden od pomembnih načinov, kako se na dokaj neformalen način pripravi ljudi do dela, so taki redni telekom. Ne? Tako da, da ja, da smo bolj, da sem enega prišpisal, kar mi ni bilo slabo. Aha. Kaj pa je bila tema zadnje dogovora, neke vrste konference, ne, nadaljavo? Če lahko strnete oči, ja, kaj? No, to je projekt Hermes, ne, ki teče že nekaj tega? Imamo v bistvu, ne, ta hip smo nekako v štirih projektih. No. Se pravi, prgaj gre večino stvari bolj po mailu, pa je nekajkrat na let skušno srečanje in konferenco, da je še kakšen telekom. Poleg ESO, to je projekt Evropski učilo, tam je v bistvu spet telekom je mogoče vsak mesec ali kaj podobnega in dvakrat na leto se je treba pač videti. Potem je rave, imamo v bistvu tedenske telekome, to je tist, ki sem ga danes uspel prešpricati. Potem je pa Gala projekt v Avstraliji, ta je pa nekako na dva tedna imamo stvari. Ne? In, ja, pač treba se je videti nekajkrat na leto v živo, zaradi tega vmes je pa zelo močna motivacijska priprava ravno to, da jutro ob 9. zjutraj se je treba povedati, da je treba imeti rezultate, pa če postavimo vodo. Ne, prosim? Ne, gospoda. Kaj pomeni za astronoma vašega koma, ne? Ste povezani pravzaprav s celim svetom na nek način. Astronomija je veda, ki ni nacionalna, čeprav ste rekli, ne, da vsaka pametna nacija jo pa razvija. No pa preden vas vprašam to, kar sem vas mislil vprašati, kje smo v Sloveniji v astronomiji? Ja, Slovenija je zgova. Ne? Slovenija je razvita država, ki vsi v tele sobi so izjemno srečni del človeštva. Smo izrazito znotraj zgornjih 5% najbolj bogatih zemljanov. Slovenija se dosti, če ne obnaša kot nacija, ki ima ta položaj. In ja, počas ljudje razumejo, da moramo zmeri priti na zastonsko večerjo. No, tako nekako so te stvari postavljene. Se pravi, ja, tipično še nas povabijo, ne, da je bilo treba kaj plačati, potem si lahko prvošmo, da gremo zraven, če treba pa običajno plačati, potem si pa pač ne moramo tega prvoščati. Ne. Situacija, recimo, če govorim za astronomijo, ja, nekaj se dogaja, nekaj rezultatov je, recimo v moji skupini letos imamo, tam, smo sodelovali tako še na 20 člankih, dosti odmevnih, je bilo recimo kar nekaj objav študentov, ki so bili res v takoj za Nature pa Science najbolj pomembnih revijah, recimo Astrofizika, Journal Supplement, kolegica Maruša, kolega Gregor. Tako da, ja, nekaj rezultatov nedvomno je. Je pa tako, no, kar slišim dostkrat po svetu, je Ljubljanska fizikalna šola nasploh. Naši študenti so res dobri, ne, to je treba priznati. Ne, in to pomeni, počas ljudje opazijo, da se naši ljudi splačajo imati in zaradi tega seveda ne si mislijo, da je kdo brezposlen. Mislim, nišče ni brezposlen, vprašanje je pa seveda, kje bo. Ne? Bo pravzaprav stalno ostal v neke Avstraliji ali kaj podobnega, ali se bo lahko sem vrnil. Brezposlen ne bo. Ne? Ljudje dejansko so konkurenčni, nedvomno. Ne? Ampak, kot rečem, treba je paziti, da nam možgani ne bi preveč pobitva. Zdaj, če vas vprašam, kaj je, recimo, to bom omejila vse časovno, ker vem, da to je vprašanje, ne, ki je mogoče malce čudno, pa vendar. Kaj je najbolj za vas, mogoče osebno in strokovno, fascinantno odkritje, ne vem, zadnjih 5 let? Ko govorimo o astronomiji, ko govorimo o astrofiziki, ko govorimo o vesolju? Ja. Kaj pa vem, ne, zadnjih 5 let, če jih razširila na 20, je imel manj težava, ne? Ampak mislim, ja, se končno je bilo kar nekaj nedavnih Nobelovih nagrad, pa kakšna še manjka. Ne? Se pravi, o vesolju kot celoti smo se tam nekje po letu 2000 fundamentalne stvari naučili. Se pravi, stvari s temno energijo so na nek način
zelo hitro dobile priznanje in so fundamentalne. Potem sem se naučil nekako, kako, kdaj natančno, predvsem je vesolje nastavljeno, do neke mere bolj razumemo, iz česa je. Potem, če gledam naslednjo, čisto drugo področje, je morda področje planetov okrog drugih zvezd. Tukaj so veliki napredki in recimo to pa je zadnjih 5 let, da končno vemo, da vsaka druga pikca na nebu, skratka vsaka druga zvezda ima zraven en planet, ki je vsaj skladovit se prav do neke mere podoben Zemlji. Potem, recimo, jaz bi mislil, da je temna snov, ima starejše odkritje, ampak nekako še čaka Nobelovo nagrado in če sem delal s profesor Cale Freeman, jaz mislim, da je tukaj kandidat za Nobelovca, ker je to leta 1970 predvedel, pa je še zmeraj izjemno aktiven. Potem, ja, torej, odkritje planetov okrog drugih zvezd je pričakovano eno od bodočih Nobelovih nagrad. Tako da bomo videli, da je bo čas prišel, ampak poh. Tako da to so nekako, pa recimo odmah, če na koncu omenim, naprimer stvari, ki bolj mi delamo, tudi mislimo, da so pomembne, se pravi, v vesolju ti lahko gledaš stvari, ki so zelo daleko, pa na ta način vidiš nekako preteklost. Tu je sicer fino, ker vidiš pač mlado vesolje, ampak problem je, da so te stvari zelo dejali, zato zelo temne in jih je zato zelo, zelo težko videti v podrobnostih in ste pač omejeni. Alternativa, ne da bi nadomestila, ampak drugačen pogled, je pa dejstvo, da marsikakšne informacije se ohranjajo. Naprimer, dobesedno v naši okolici najdete zvezde, ki so nastale predvsej manj kot 1 milijardo let po štartu vesolja, to pomeni, da so stare 13 milijard let, tako je podobno, kaj ne. Se pravi, med vzorjami pa so še zmeri okrog, ne, in marsikakšne njihove lastnosti so točno od takrat enake, ne. Ti imaš vas tako vprašal, kaj to pomeni v naši okolici, ne, to je zelo relativno. No, ah, ja, naša okolica. Govorimo o vesolju, kaj zdaj to pomeni, koliko tisoč svetlobnih let, ali lahko tako rečemo? Ja, rečemo, ne, 5000, ne, tako lišna številka, ne, se pravi, blizu, ne. Blizu zaradi tega, ker to je tako, ne, v astronomiji naša lokalna okolica je tisto, kar je okrog nas v naši galaksiji. Naša galaksija je malo širši doma, ne, to je že več, ne, to je to nekje 50.000 let podvajanja svetlobe delča, kaj podobno, kaj, ne. Potem imate najbližje galaksije okraj tega, ne, ker so tam nekje 2,5-3,2 milijona let, kaj podobno, kaj, ne. Potem so seveda stvari, ki so dejansko počasno daleč. Se pravi, te številke so seveda popolnoma zbojene za naše običajne življenje. Ne? In tukaj, na primer, je ena taka primerjava, kar je mogoče tudi novica zadnjih let, no, ali pa sem jaz mogoče rado preveč sivo vrat, pa to tako jemem. Preveč ljudi preveč govori, pa premalo misli. Ne? In imate pravzaprav kar velik tudi na področju vesolja, našega mesta in tako naprej v njem, naše možnosti selitve na druge planete in kar je še tega ogromne neumnosti se govori. Ne? In kar me malo boli je, vsi so se neumnosti zmeri govorili, ampak včasih je nekdo rekel bobo bopa. Ne? Zdaj pa na nek način se to propagira in je ne razumel, da gre za sestonsko oglaševanje za nek električen avto. Ne? Tako da dejansko včasih, no, bi si človek želel več kritičnosti in tako pač je, očitno je vse, kaj rečete, važno je, kdo je rekel. Ne? In če navežem, no, da ne bomo tvoje čist nepovezan izbruh, v bistvu, ja, v astronomiji, ko razmišljate, zelo hitro vam je jasno, da smo in bomo na Zemlji in njeni bližnji okolici nič kaj dosti več. Ne? Tukaj ni nobenih sprememb, nikakršni bližnji ali mogoče celo srednji bodočnosti. In posledično se navadite seveda vesolje gledati iz naše okolice in če gledate ga iz tukaj iz Zemlje, potem pa seveda je blizu vse, kar je blizu primerjavi s čim drugim, kar je daleč. V tem smislu stvarjajo tipično stvari, ki so sosedne zvezde, so blizu kljub temu, da je to blazno daleč v resnici. Kako ko človek raziskuje na področju astronomije, ko gre vse globlje. Ne? Zdaj ste govorili o teh številkah, kot ste rekli, so zbrojni. Pravzaprav je zelo težko si je predstavljati vso to ogromnost, to veličino pravzaprav. Kako človek raste v svoji ponižnosti? Ja, to je dobro vprašanje. Ja.
Pa ne gre samo za tisto ponižnost v tem smislu, imam srečo, da to opazujem, karkoli, ampak pravzaprav ena stvar, ki se zelo dogaja v zadnjem času, pa se verjetno tudi prej, ampak v zadnjem času zelo pa to res blasno dogaja, je, da vedno znova te blasno preseneti, kaj opazaš. Ne? Ker to je tako, ne? Ko delate vi nek projekt, ko si zamislite, zakaj bi nekaj želeli, ne? Takrat je treba seveda imeti neke napovedi, neke račune, neke ideje, zakaj in kako in kaj bo to pojasnilo, kaj česa morda bomo vrli, kaj in podobno. Ne? Na koncu vedno skaže, da del stvari, ali pa zelo včasih seveda znatno, del gre po pričakovanjih, ampak tist presenetljiv, nepričakovan del je pa popolnoma te fascinira. Ne? Tako da ravno stvari, ki jih ne pričakuješ, ti potem s časom, ja, ponižnost je zelo dobra beseda tukaj, ali pač narava ima blatno boljšo razmišljivo kot ljudje. Ne? In v tem smislu marsikaj, kar bo nekdo zagovarjal, da ni mogoče se kaže, da nekako sprajenis, ne? Mislim, se zgodi. Všeč mi je vaša misel, ko ste rekli, da znanstvena fantastika je ortodoksna zato, ker je omejena s človekom odmišljivo. Ja, ja, seveda. Na nek način narava nas presega tudi v domišljenju. Seveda, na drugi strani pa spet, to bo pa zdaj pa naravoslovna pokvarjenost, ne, vam prišla, se pravi, ne pomaga pa, ne, da iz tega sklepa potegneš, aha, torej si ne moraš več predstavljati, končen je vse možno in tako naprej, ne, ker če nimaš nobene opore, potem pa ne veš, kam naslednji korak naresta, ne. Tako da, v osnovi si konzervativa, kaj pa češ drugega, ne, tisto, kar poznaš, bo posuda kot enako, ne. Če nas bo pa pač realnost prepričala, da je lahko tudi drugače, pa to pa lepo, ne, pomeni, da je živalski vrt bolj bogato, ne. In v tem smislu seveda bo stvari potem ratale dosti bolj zanimive in nepričakovane in vznemirljive in veliko noči bo šlo za to in tako naprej, za razmišljanje o tem, ampak ne moreš s tem štartati, ne? Je pa seveda gotovo to res, ne? In naprimer, če ne bomo takole v zraku, nihče ne bi predvideval, da lahko najdete planete, ki so večji od Jupitra, bližji svojemu Soncu, kot je pri nas planet Merkura, ne? Kaj daleč najbližji. Ne? To je bilo nekaj, kar je bilo popolnoma nepričakovano, ne? Tega pač ne bi upal nihče napovedati. Podobno, najbrž niti največji optimisti ne bi upal napovedati, da kot smo rekli, pri vsaki drugi zvezdi najdete en planet, ki je vsaj v tem smislu, da je skoroid podoben Zemlji. Ne? Skratka, podobno, naprimer, če gremo na neko drugo področje, vem, gravitacijski valovi, ne? Tema Nobelove nagrade prejšnji teden, to je izjemno pomembno odkritje, ampak seveda zanimivo je, da do tega odkritja je prišlo na objektih, ki dejansko smo mislili, da jih ni. Ne? Skratka, kar so našli zdaj trikrat, štirkrat, so zlitja črnih lukenj, ki imata tam 25, 30, 35 mas Sonca vsaka. In če bi me vprašali pred 5-10 leti, bi vam rekel, da pač nekaj črnih lukenj ni. Ne? Zdaj tega, ker jih ni nišče nikoli opazil in nekako nismo predvidevali, da obstajajo. Ne? Zdaj se jih je pa videl in kot rečem večkrat zaporeta, ne? Res da v globinah vesolja sprav groze pogoste niso, ampak obstajajo. Ne? In pa se tudi še vpraša, kako je to mogoče. Ne? Se pravi na en stran, zakaj je ta številka nekako nenavadna. Če imaš eno zvezdo, ki je podobna Soncu ali pa malo masivna, gre v nek kompakten objekt, ki ima del mase te zvezde. Ne? Se pravi, košček mase Sonca, pa če ena zvezda ne 10 mas Sonca, pa ajde, naprimer, 2-3 mase Sonca. Ne? Se pravi, ja, razumeli smo morda črne luknje z masami 6 mas Sonca v take stvari, to je še nekako šlo. Ampak 30 je pa težko dobiti, preprosto zaradi tega, ker nikjer v vesolju ne vidimo zvezd, ki bi imele tam 300 mas Sonca, naprimer. Ne? In obstajajo dobri razlogi, zakaj take zvezd ne more biti, v bistvu bi v današnji kemični sestavi razpadne, ne? Pri se pravzaprav filmirane. No, ampak dejstvo, da smo jih poopazili, ne? Pa zdaj ne vem, če bo to potrjeno, ampak edina razlaga, ki jo imam, je, da gledamo supermasivne zvezde, za katere že nekaj časa domnevamo, da so obstajale kot prva generacija, ki je bilo vesolje, samo iz vodika in helija. In te zvezde pa že dlje časa domnevamo, da so imele mnogo 100 mas
sonca. In seveda so imeli izjemno kratko živo življenje in ja, nekaj od njih je prišlo tistih srdic v take super pasivne nekaj deset mas sonca črne luke. Tako da, dejansko tukaj vidimo odmejo prvih zvezd v vesolju, to je ne razlaga, ker imamo. Ne? In to je pravzaprav nekaj, ne, kar vse takole nekako zložiš skupaj. Ne? Ampak brez tega, da bi jih opazil, bi se slišal da malo preveč napeto vse skupaj. Ne? Tako da, na nek način vidiš, ne, stvari so nek vrh ledene gore, je, naprimer te gravitacijskih valovih, ki nekako počas ven leze, najbolj eksotični, najbolj čudni objekti, tudi pri planetih smo najprej videli Jupiter, ki je bližje od Solca, ki tam je pač najlažje odkriti, ker ti najlažje pokrijeni ume zvezde in tako naprej. Ampak ja, tam je to šlo in smo videli nek vrh ledene gore, povprečni planeti, ajde so pa taki kot Zemlja, ali se pravno če posebej ga. Ne? Ampak na začetku jih niste videli, da je trajali pač 15-20 let, pravzaprav, da smo prišli do tega. Tako da, podobno bo najbolj pri teh gravitacijskih valovih. Čez 20 let bo to rutinska zgodba, ko se bomo pogovarjali najbolj o tisočih objektov in najbolj o dosti manj eksotičnih. Govori se, da mogoče že naslednji teden bo objava enih takih manj eksotičnih izliva, ki bo pokazal nekako, kako te stvari počas ledina gora leza iz vode, ledina gora leza ven iz vode. Rekli ste, da je naša Zemlja, ki ni nič posebnega. Kaj to pomeni v astronomskem jeziku, da naša Zemlja ni nič posebnega? Ja, edina, ki jo imamo, da je ja, zelo pomembna za nas. No, za nas je zelo posebna. Ne? To je spet en del tistih neumnosti, ki se jih skozi posluša. Ne vem, včeraj zvečer nisem imel kaj dati na poročila, da smo se šli v Marsu malo pogovarjati. Nisem mogel drugega, ker sem rekel, da ne tisti bogataši, ki grejo na Mars v svojih tisočih in milijonih, a ne če jim paše. Pa tam ostanejo. Ja, mislim, Mars je planeta, ki ima najvišjo temperaturo zmerjena je plus 35 stopinj Celzija sred poletja, najhladneje je minus 90 stopinj Celzija sred zime, predvsej ekstremno bi šlo kriku za Zemljo in imate približno 150-krat nižji tlak. Ozračja, kot na Zemlji, se prav skoraj da čisto talno prazno. Pa še tisto, kar je čisto navadno oblikov dioksid, v ogromni večini se prav skrajno pravzaprav neprijeten in dokaj suh in hladen svet. In, zdaj ne vem, puščava na Zemlji je izjemno prijazno mesto v primerjavi z Marsom, ne? Pa tudi, če govorimo o najbolj krutem seminarju tam v puščavi Atakama ali po Sahari, čisto vse eno ali pač vzamete Antarktiko. Se pravi, še zmeri ste izjemno, izjemno dobro postavljeni v primerjavi z Marsom. Kar hočem reči je, ne vem, neumnosti so govoriti o tem, kako bomo ta moment, ne vem, kakšne kolonije nekje postavljeni in tako naprej. Ljudje smo bili zvedavi, vedno in moramo ostati. Se pravi, zvedavost ima svoje mesto v človeštvu. Zvedavost pomeni tudi raziskovanje, enostavno res se zanima, kaj je za vogalom. To nas je dalo naprej, ne smore po mojem še zmeri. To se pa nekaj stane, ampak ja, se je zmeri nekaj ostalo. Včasih ste bili svečenike, ki so se lahko čemu posvečali. Ne? Da smo te pa pač nekateri, ki smo tako srečni, da smo za kaj danska plačani. Zdaj, druga zgodba je pa seveda govoriti o tem, da boste Zemljo kar pustili, prišli nekaj, mislim. Ne pomagaj, no, mislim, ker bi ljudje večkrat, da res ni bili in razmislili, da obstajajo drugi problemi v smislu porazdelitve bogatstva na Zemlji in tega, da bi morali malo boljše upravljati na naš planet, pa je pred stvari v redu. Mogoče še Twitter bi bilo treba ukiniti, preko sploh prišli, tako da, ja, mislim, pravi, so, nikoli, so stvari tukaj. S sodelavci v svetu nikoli ne tweetate? Twitter obstaja, jaz ne Twitter, ja, zelo ponosno povem, jaz nisem Facebookov, enostavno računalnik imam preveč. In me prav več ne vlečeš še v to smer, na e-mailu sem probam biti skozi in seveda jaz na telefon obstaja, to je pa nekako dovolj. Tako da, ja, ljudje smo različni, nekaj tvitajo, ni problemi. Moji kolegi nekateri tvitajo, vedno, ni problema, saj mi ni treba biti član skupine, da lahko vidim njihova sporočila, če so kaj pametnega. Tako da, v tem smislu, ja, mislim, da
res se razume. No? Twitter je super zadeva, samo no, da bomo komentirali, kakšne kvalitete sporočila zadnje čase, jih čitamo. Ja. Če se vrnemo na to, da je v astronomskem smislu pa Zemlja nič posebnega, kaj to pomeni? Ja, to pomeni v bistvu to, ne, da, kot rečen, za nas kot Zemljane je nekaj zelo posebenega. To stvar sem že večkrat omenil, ampak tiste, kot rečen, Mars je zelo slab substitut, no, in bo vedno ostal. Vsa druga telesa v našem osončju pravzaprav podobno. Tudi na Luni ni ljušten. Mislim, ja, že mogoče, da ima to povprečje tako temperaturo, kot na Zemlji. Ampak, veste, Luna ima to slabo lastnost, da ker potuje okrog mene, ne, me skozi gleda z isto stranjo. Ne. Kar pomeni, da če ste vi moje Sonce, polovičen časa, vidite tale napis, ne, polovico časa ga pa ne vidite. Ne. In tale en obhod Lune okrog Zemlje je zaokrožen mesece. Ne. Sprav, da Luni imate dva tedna dneva pa dva tedna noči, ne, ob tem, da pač ni nobene atmosfere. In zdaj se spomnite, ko ste bili polet na morju, ne, kako po dveh urah rata vroče tam na plaži. Ne. Luna je pač podobna taka peščena plaža, ne, peščena sipine so, pa dva tedna, noč in dan žge Sonce. Ne. Se pravi, neumorno se se greje. Za ljudi in tudi za naprave je vročina da vzključa, kakor vrst, pa se razmer pogret, vročina je pa križ. In to zadevno ni čudno, da se na ljudi vedno predstavlja po prvom krajcu, ko je komaj, da Sonce všlo, da so dolge sence in tako naprej. Že bal so se razbirjeni skal, ki ne bi dal vročin kvar na kakšne podplate ali pa na skafandre. Tako da, ja, ne, Luna ni tako fantastična, kakor se morda komu zgleda na prvi pogled. Mars smo že omenili, Venera je čisto navadno tako, Merkur je prebliz Sonca, pa spet prevroč, vse ostalo je pa prehladno. Tako da, v našem Sonče nimate kaj pametnega v roke vzeti razno Zemlje in zato jo čubimo. Čubimo pa zaradi tega, ker, kot rečem, prej smo pleskali, kako je to naša okolica, so sosedne zvezde, ampak ja, ta okolica jih se le njihansko delča. Ne, to pomeni z današnjo tehnologijo, v eno smer do najbližje zvezde, kakšne 80 tisoč let rabite, ne, raketo. Ne. Zdaj, osebno moram reči, da me to ne zanima, ne. Ker pač, ne vem, naš dosedanji predsednik bi rekel in so what. Ne. Tako da, glavna stvar je taka, treba bi bilo to stvar spravo, to je ena pametna okvira. Ne. In tukaj je pa ena stvar, ki je zanimiva, da je spet, ne vem, nisem jo zasledil, mogoče sem pač preveč len, ja, najbližja zvezda je 4 leta potovanja svetlobe, da je čemo zaokrožila. In zdaj, kaj je tisto spremljiva dolžina potovanja, če 80 tisoč let mi ne bi bilo v redu? Ne? Ja, 40 let je kratek odgovor. Ne? 40 let v eno stran, pa 40 let v drugo. Štartate kot mačka, medicina bo šla malo naprej, pa boste kot Metuzalem lahko slišal, koga je bil tam. Ne? 80 let skratka za potovanje trajanje nazaj. Ne? Ja, če potujem 40 let v eno stran, svetloba pa 4 leta, pomeni, da moram iti z desetino hitrosti svetlobe. Ne? Zdaj je tega ne znamo. Ne? Desetina hitrosti svetlobe je 30 tisoč km na sekundo, to je blazno hiter. Trenutno so naše zmogljivosti bolj v rangu 30-40 km na sekundo, ne 30 tisoč, se pravi nam manjka tisočkrat, kar kaj podobnega. Ampak ja, dajmo domišli prosto pot, ne, imate fantastične inženirje, ki izumijo, ali pa kakšne fizike, ki izumijo nove materiale in vse špila, imate 100% izkoristek in tako naprej, ali bomo torej poslali sondo do najbližje zvezde za Soncem. Ne. Ja, rabite desetino svetlobne hitrosti in rabite samo srednješolski račun, tak, kot ste ga vsi morali znati v srednji šoli. Kinetična energija se reče, da je masa krat hitrost na kvadrat polovice mu se učina. Vstavite te številke noter, pa boste ugotovili, da za eno tono vaše rakete, koliko energije rabite, pa podprite angliško Wikipedijo, pa rečete nekaj tazga, kot Energy Consumption of Humanity, nekaj tazga, pač Google Mars kaj pomaga hiter najta. Ne? Pa boste videli najprej, se boste malo zgrozili, koliko energije porabimo, koliko je od tega neobnovljivih virov. Videli boste pa na koncu tudi številko, ki se jo seveda uspel pozabiti, ampak zapomnil sem se pa številko, ki jo iz tega zračunate.
koliko na dan porabi človeštvo za vse razno za hrano, se pravi vsa nafta, vas plin, razpremok, vsa elektrika, izčeza polnarjena. In potem ugotovili, da za eno tono pospešit na desetino svetlovne hitrosti, pri 100% izkoristku, ki ga seveda nimate, potrebujete toliko energije, koliko je celotno človeštvo, vseh 7 milijard, potroši v 10 urah. Zdaj, ena tona ni velika. Ne? Raketa, ki je šla na Luno, je peljala samo 3 dečkote in ti 3 dečkosti so bili 10 dni na poti in sem imel raketo, ki je Zemlja štartala in je tehtala 3010 ton. Se pravi, 3000 ton, kaj smo pa na eno tono računali. Se pravi, vaša osebna stvar, koliko zdaj boste pomnožili, ampak očitno je treba za eno predvsem veliko število, kot koliko tisočih ton se pogovarja, mogoče 10 tisočih. In tolikrat po 10 ur energetske proizvodne človeštva potrebujete. Ne? Po domač povedam, ne, vsi bi se morali posloviti z tega sveta za nekaj let, zato bi bi eno lade poslali. Ne? To ne gre, ne? Tudi če imate 100% izkoristek. Iz tega sledi, da edina varianta bi bila sonce obleči malo srajco, pa iz tiste srajce z velike površine pridobiti seveda en del zadnji del njegove energije, ampak tega jaz ne bom doživel in bojim se, da nihče v tej sobi, tako da kar pozabite na to, da bomo kamarkoli potovali. No, samo seveda kakšne druge zgodbice, ne? Zakaj pa ljudi poslati, zakaj pa ne bi samo avtomatske sonde poslali, pa jo bomo na primer spet tako, no, to je zdaj ta tipičen primer barijerke samozavesti fizika. Ne? Nekdo reče, ja, pa jo bomo posled, pospešili z laserjem, ne? Ki bo, uf, tole mikroladjo, čist ničkeno, pospešil na ne vem kakšno brzino in bo tja prišla grozni hiter. Super, ne? Sam kakšna izkušnja ima človeka. Izkušnja je, da recimo trenutna komunikacija satelit Gaja relativno bliz Zemlje, stotinka razdaljena Sonca, 1,5 milijona kilometrov, tehnologija, ki je pač najbolj napredna, kar jo ta trenutek imamo, pa je prenos podatkov satelita Gaja še zmeri počasnejši, kot je vaš domači internet. Ne? Razlog je, da je to tudi samo kar teh 1,5 milijona kilometrov se kar poznaje, kar dečna razdalja, kljub velikim antenam in vsem trikom ne gre bolje. Ne? Seveda zunaj zvezde tudi ne bi šlo še toliko slabši, ker bi bistveno, bistveno dlje. Ker pomeni, lahko pošljete ladjo, ampak nikoli ne boste v njej nič več slišala. Ne? Pa seveda imate še en twist, pa rečete, da je eno dobro, se pa se pa nazaj vrnila, ne? Pa bi povedala, koliko je bilo. Ne? Je krasna, ne? Ampak nekdo je pospešil z laser iz Zemlje, naprimer, da nam je plovata tistih par gramov ladja, ne? Naprimer, da bomo tako močkano kamero, ko v mobitelu, ko bo vse posnela. Ampak smola je, da se morate z unimi na Proxima Centaura zmeniti, da jo bojo ustavili, pa v krogu bomo pa spet nazaj pospešili. To pa nekako ni zihar, bi človek mislil, ne? Ker najbolj še ni nikoga. Ne? Tako da, posledično, taka stvar ne šplja. Ne? In to je tipičen primer fizika, ne? Kad takole ob nekem čaju ali kavi najde kiks v scenariju, ne? In po mojem je treba pop reči. Ne? Če ljudje boste rekli, ja se, taj je pa res nenavadno gospod, ne? Govori skozi čez svojo stroko. Ne, ne govorim skozi čez svojo stroko, ampak probam biti nekako poštena. Ne? To je po mojem pomembno. Ne? In povedati, da smo skromni, da nam to očitno ne bo še kar nekaj časa rata. In jaz dodam še dobro. Ker se mi zdi, da se človek absolutno preveč utika v vse naravne rede, vsaj našega planeta. Ne? V vesolju se mi pa zdi, da nas pa vesolje absolutno še no, ne moramo seški kamer, no, vsaj ne. Sigur, ja. No, vsej, mi gredi, pa treba na koncu, seveda na tisto običajno duše križništvo, moramo paziti na Zemljo, moramo paziti na ta planet edini, kar ga imamo. Vse res je, to je prav, ampak veste, Zemlja je vse. Ne? Zemlja bo preživela, Zemlja bo preživela življenje na Zemlji, bo preživela vse naše neumnosti, tako rekoč nedvomno. O tem jaz bolj malo vem, ampak vprašajte biologe, zelo pomembno odkritje zadnjih let so seveda povezane z ekstremofili, tudi nekateri Slovenci zelo aktivni pri tem. In ja, mislim, življenje uspeva v neverjetno krutih pogojih, a ne? In brez fotosinteze, brez svetlobe, brez, a ne? Skratka, zdaj pa ga ne potom ničala, ne? Ampak mi smo pa nekaj drugega, ne? Zaradi sebe, zaradi svojega egoizma moramo čuvati na ta planeta. Ne? Ljudje grozno lahko zbrisati. Predstavljajte se, da bi nekdo odklopil zdaj varovalko. Bi se moral prav vzeti v roke, zaradi tega, ker
bi bilo treba najti tiste stopnice, a ne, pa tam nekaj piše samo za zaposlene, ki ga ne bi delalo. Ne. Jaz sem bil velik uspeh, rešili smo se, kaj bi prišli ven iz hiše. Kakšna je neodvisnost. Ne. Res smo pravzaprav trdoživi. Tudi težave v življenju s tem ironičnim tonom rešujete. Imate tri otroke, zdaj so odrasli, vredno ni bilo vedno čisto brez ovinkov. Ja, kaj pa vem. Mislim, s temi stvarmi je tako. Ne. Pomembno se nekatere stvari zavedati. Zdaj to je taka čisto osebna nota, ki je seveda čisto nepomembna na splošno, ampak delo je zelo pomembno, ampak familija je bolj pomembna. Ne. To pomeni, so neke točke, ko pogruntaš, da človek rabi buffer in ta buffer je lahko samo dom, ta buffer je lahko samo familija in tudi za delo je tako bolje. Zaradi tega, ker nobena pot še nikoli ni bila naravnost, ne, zmer se nekaj spotikate. Ne. In je zelo važno, da se lahko oddahneš, potem pa seveda mogoče še malo hitreje tečeš dalje. Tako da zgodba je za vse stvari zelo pomembna, da seveda imaš ta buffer. In ja, ljudje bodo povedali, da sem od nekdaj z nekimi prenosniki strašil okrog. Že v leta 90 sem pisal doktorat na neki plaži z nekim dvorističnim urevalcem teksta, tako da... Ja, vse, da ste v Makedoniji... Pač enostavno prednost je, da si lahko pri familiji in si saj v sosednji sobi, če že skoske boljaš od iz zaslona, ne, in če je treba, če se nekdo spotakne po stopnicah, si pač naslednji minuti tam, ne, kar načelno je boljše, kot če si v službi na drugem koncu mesta. Ne. No, pa menda ste na straži v Makedoniji v času svoje vojske tudi fizikalne knjige brali, ne? Ja, seveda. Takrat sem spoznal predvsem nekaj o psihologiji ljudi. Da nekaj istražiti, ne? Ja, natančno to, se pravi, to so bi seveda še jugo časi, to je bilo čas kosovske krize, velik mojih kolegov je zelo kruto nastrada, ker se je postavil na Kosovo in se nikoli niso pobrali tega, kar se mora tam počenjati. Sam sem bil večkrat srečen, sem bil v Skopju, na nek način sem uspel priti med neke radiotelegrafiste, skratka, kar udobno, Morzejeva beseda, kar je bilo še iz taborniških časov med domače. Seveda, spoznaš pa, da na neki straži, ne, ljudje se bojijo, ljudje se grozno bojijo. In to pomeni, ljudje so se bali gozda, so se bali teme, so se bali žvali, so se bali vsega, vetra, ki gre skozi veje. To ni samo bolezen, rečemo, mestnih ljudi, ne? Mestni ljudje še toliko bolj. Ampak jaz, sedaj danes pa ste šli tudi na vas in pa boste videli, da ljudje hodijo z baterijo kljub temu delu na obzorja, pa čist lepo vreme. Mislim, baterijo je treba imeti, če hodite po cesti, da vas to povozila, ne? Ampak drugače pa imate ugasneno, zaradi tega, ker je to lepše in to pa je sigurno v resnici. Tako da ta mehr stika z naravo ga rabiš in spoznal sem tam na tisti straži, ja, da kar je bilo malo suhljivo, je pač to, da vsi so se bali. In sem bil edini, edino, kar sem zelo pazil, je, da sem puško sicer moral imeti, ampak da nikoli ni bilo nobenih metkov v bližini. Ja, ne. Ker pač ne smeš narediti napake, da bi slučajno kdaj kaj sprožil. Ne. Mislim, to pa res ne. Ne. Tega nisem govoril nikomor, vsi moji kolegi so pa imeli dobesedno noter v cevi, pač metaka, ne, in si se bal, ne, če bo dečko malo zaspal, pa ga boš šel zamenjati na straži, ja se te lahko ustreli, če se bo ustrašil, ne, to je bila čisto realistična stvar, ko sem se jo bal, ne, ob tem, da seveda logičen, ne vem, Albanci so pa eno leto prej, sem bil najbolj svoje razloge, celotno stražo pospravil, ampak to ni razlog, zakaj boš rato agresivan, ker če me hoče pospraviti, me bo z največjo lahkoto, ne bo nobene žance. Tako da racionalno razmišljaš, kakšno je so pravila igre in ugotoviš, da ga saj sam ne boš biksel. No, računalnik niste prinesli seboj samo zaradi tega kosmatinca. Ampak? Ja, odvisem, kaj so kakšne vprašanje. Se sorte se da, mislim, lahko kaj se spotaknemo ob kakšno prosovenco se vrda. No, pa se dejmo ob, recimo, Rimsko cesto. Ja, ob Rimsko cesto.
V bistvu... Mi govorimo že kot otroci, ne? Na nek način vemo o tem, pa... Ja. V resnici ne vemo vedno nič. Mislim, kar vidimo tukaj, da ne, bo naredila tudi zelo dobro učinek, kako se tukaj delučka kasne. Se to da, aha, prosim, ja. Zaradi tega, ker svetlovno raznaženje je to hura zadeva. In ne, ne mi treba čisto reči, da se vidica, ne. A je tukaj dovolj, ali še bolj? Ja, ja, je fina, krasno. Kar tukaj vidite, ne, je celotno nebo, ne, se pravi, ta leva krogla je severno nebo, ta desna krogla je južno nebo in čest se vleče in tam klepanske, tako čudno zvid, zaradi tega, ker bomo tukaj čudne zadeve, namreč bojo okroglo, ne, mi ga pa spravite na ravno papira. Ne. To je točno isti problem, kako ga imate v geografiji, ko okroglo zemljo in njen zemljelid hočete narisati na, na pač nekaj ravnega ne, in prije potem to tako zvita. Tako da, če obrnemo sem zadevo malo okrog, pride tako postavljena, ne, da lahko jo naredimo kot ravno pas. Ne. Ta rimska cesta je ta naš galaktični dom, o kjer smo govorili, tam nekje ne, 100-150 milijard zvezd, ki je noter. Vseh ne vidimo, seveda, ne, ker so skrite večinoma za kakšnimi pasovi prhu. Ampak ja, to je naša lokalna okolica, ki se učima in recimo tiste, ki smo preomenjali tiste projekte. Ne, vsi projekti pravzaprav bazirajo na nečem, čemer se reče pač, bližna kozmologija, je tak izraz, malo mogoče ponesrečen, utemeljitelj realnosti, gospod Freeman, ki smo ga preomenjali. In ta pravzaprav veda pravi, da so nekatere zelo stare zvezde v naši okolici in da lahko rekonstruiramo kakšen razvoj takega, rečemo, galaktičnega doma, galaktičnega sistema, ki je samo eno zelo podobnih. Ne? In tukaj da se da te stvari naučiti. Seveda, če imaš pa 150 milijard starča, ne, potem je pa zelo dobro, da je kakšno milijardo ali pa milijardo popolno, se pravi en odstotek, obezujete, a ne, to je pa recimo tale stvar, ki je zdaj stara točno eno leto pa tri tedne, se pravi karta od Gaje, naše galaksije, svetlost je povezana z gostoto zvezd spet, a ne, spet se vidite temne pasove, ob tem ne rečemo temo ekvatorju, pa oba dva Magellanova oblaka, kot naši sestrski galaksiji zelo točeta ven, pa razne napake vidite na tej karti, a ne, razne vzorce, to je posledica tega, da je to prvih nekaj mesecev opazovanja satelita. Ne. Zdaj, Gaja dejansko spreminja astronomijo zaradi tega, ker vam daje tretjo dimenzijo. Res se da vedeti, koliko so vse te zvezde daleč in še kakšne njihove druge lastnosti povezane z gibanjem. In posledično se da potem igrati pravzaprav časovne stvari. Se pravi, lahko to taknete v računalnik in naprej in nazaj rolate kam bo šlo, bo zabavno, od kje je prišlo, ne? Se pravi, kako nastane neka slučajna njih naša galaksija v vesolju. In to je neka, neka zadeva, ki me zelo zanima, zaradi tega, ker seveda na tem najbližjem primeru se bomo kaj naučili. Tukaj je edino mogoče posamezne zvezde opazovati v drugih galaksijah, je to bistveno težje. Seveda, slabo je, da so po celem nebu razporejene in zaradi tega rabite predvsem časa, da to pregledate. A za ekvatorje se vidi vse zvezde? Prosim? Za ekvatorje se vidi tista prejšnja slika? Ne, ne, v bistvu prejšnja slika tale, a ne, sve zložena. To je tako, kot če bi vzeli karto sveta, a ne, kar ima gor vse celine, a ne. Ja, za ekvatorje se vidi vse zvezde? Za ekvatorje se sicer imate prav tehnično vidi vse zvezde, razen severnica, a ne, skozi tam nekje na obzorju, a ne. In na drugi strani, recimo, območje južnega pola je tudi skozi na obzorju. Ostalo pa vzhaja in zahaja. Ja? Ta ražen je tam voda ravno postavljena, pri nas je pa tako nekako postrana. Ne? In ker je pri nas postran, nektere zvezde skozi spodaj ostanejo, druge so pa skozi zgore. Ja? Ne? Na ekvatorju pa imate prav, se da videti pravzaprav vse. Ne? Zdaj, kljub temu pa večina observatorijev je pa južne od ekvatorja, ne, pa bližje, blizu ekvatorja zaradi tega, kar ste bili, ko, ne, južne od ekvatorja pa zaradi tega, ker take stvari, kot so Magellanovi oblaki, so posebni zanimivi objekti, te se da videti pa z juga. Pa lepše vreme je. Ja, niti ne samo vreme, ampak atmosfera je nekoliko bolj prosojna na južnem delu Zemlje. Razlog je relativno preprost, neprosojnost v zraču je kar problem,
naprimer tako za občutek na lep sončen dan, kot je bilo danes popoldne v Ljubljani, če vam pride vidna svetloba 3/4 do vas, ne, to od tiste, ki pride na vrh atmosfere, je že velika. Naprimer, morate iti nekam 3-4 km visok na Havaje, da se ta številka zviša mogoče na 90% iz teh četrtin. Medtem ko južna hemisfera je pa bolj prosojena, to je zaradi tega, ker je bolj prahu v zraku, prah je deloma pesek, deloma je pa to kar cvetni prah. In cvetni prah, ki je na južni hemisferi bistveno manj, ker je manj zemljina, manj je kopnega. In zaradi tega imate pravzaprav boljše pogoje za opazovanje. Se pravi, Čile, Južna Afrika, Avstralija so pač pomembna opazovališča zaradi tega. Kje pa tukaj? Tukaj se ne vidi Severnice na tem? Severnica bi bila tukaj, da se jo vidi, ali jo pa ne znam najti. Se pravi, Glabinih je tukaj na vsekakor na levi strani, nekako po strani je tole nagnjeno. Na prejšnjem posnetku bi bila Severnica tukaj, ne? Pa še tale zvezda, ne, na sred, ne, tukaj levo pa južni pol, ne, tako da zvrnete okrog, ne, zato da pač ta pasek na specijstvo bo še biti. Hvala za vprašanje. Kaj vas astronome bolj zanima? Prej ste rekli, daš računalnik, pa te lahko vozi naprej nazaj v času in ste rekli, še bolj zanima, odkud prihaja. Se pravi, preteklost vesolja vas bolj zanima kot prihodnost? Ta nas bolj zanima, ja, se pravi, na nek način, če probamo pomisliti, ne, jaz kakšno predstavljam na to temo, ja, imam, ja, ta ne bo to prava, sem korzemen, kaj ne bo nas hoče nekaj biksati, se pravi, komplicirana predstavljam, zato bom probal sam pa z besedami ilustrirati. Ko vidim vidite neko zvezdo na nebo, ne, vidite, ki res meni je, to ni dvoma, v tem smeri je. To, ta podatek imate, ne vidite pa bolj kedenč. In to je tista zgodba, ki jo uspe narediti, da satelit Gaja skupaj Zemljo kroži okrog Sonca in izkorišča dejstvo, da ob različnih mesecih vidite zmečkan različnih koncev v smer proti tej zvezdi. Ker je ta zvezda blazna odelč, se ta smer grozno malo spreminja, ampak Gaja je sposobna meriti. Tehnično je številka tam nekje okrog 10 mikromnočnih sekund. Ilustracija, to je tako mačkan kot, kot je približno človeški las, kak gledate čez Atlantika. Tehnološko čudo za eno besedo. Satelit narejen v enega posebnega novega materijala, silicijoga karbida, neverjetno stabilen, zelo zelo natančno se vse meri. In rezultat je malo razdalje do zvezd, obeno pa, ko vidimo, kako se zvezda počas premika svojo smer, ko imamo razdalje, lahko tudi dobimo to hitrost v tej prečni smeri. Potem ena stvar, ki jo tudi delamo predvsej v Gaji, je, da lahko dobite hitrost v smeri proti vam ali preč od vas, to je preko Dopplerjevega pojava, podobno tudi tisti projekti na Zemlji, take stvari počnejo. Pa potem seveda ta zadnja stvar, ki vas zanima spet v sodelovanju s temi zemljskimi projekti, iz česa je ta zvezda, se pravi kemična sestava. Ampak tukaj na tej poslovnici tale dva grafa sta povezana s tem, da lahko iz tega zračunate nektere količine, ki so zanimive, kot je recimo energija ali pa recimo v fiziki je neka količina, ki se reče vrtilna količina in njene komponente. In načelno bi se te količine morale skor ohranjati za neko zvezdo, se pravi skozi po isti tirnici gre, ampak skozi čuti mehne motne te galaksije in okolnih zvezd in podobno. In zaradi tega se stvari počas začnejo brisati. In recimo tale prosojnica na levo stran, pa na desno stran imate dva vzorca. Nista identična, ampak sta podobna. In to je bila motivacija za Gajo. Mina Helmi, to je ena gospa iz Argentinčan, kar dela pa na Nizozemskem, je začunala, da tam leče vzame v simulaciji, se pravi v računalniku, točno in točno število zvezd, ki prihajajo iz mečkanih galaksij, ki jih je naša galaksija pred 12 milijardami let požrla. Lahko jih po 12 milijardah let, se pravi danes, še zmeri upoštevajoč vse njerske napake tega satelita, identificira. Nekoliko so stvari zabrisane, ampak ne brezupno zabrisane.
To pomeni, z današnjih meritev, to je ta desna slika, se bo dal kar dobro rekonstruirati, kakšna je bila začetna slika, to je ta leva. Ne? In posledično se bo dal zavrteti čas nazaj za tam nekje 8 do 12 milijard let. Ne? In videti, kako je pravzaprav galaksija nastala z združevanjem manjših prejšnjih galaksij, kako se je ta stvar formirala. Ne? In ker je to, kot rečen, zelo običajna galaksija naša v tem vesolju, zaradi tega bomo se nekaj naučili o galaksijah kot takih. Ne? In v tem smislu vidite dosti večje podrobnosti, kot če bi bila neko galaksijo, ki je tako dež, da je svetlova, da nas potvala, na primer 12 milijard. To je ta osnovna ideja, ki je zadej, ne, ki je rečemo tudi galaktična arheologija, ne, se pravi, probaš nekaj tako arheološko, tako kot delajo to tukaj, da spredi na cesti, ne, najti neke ostanine preteklosti, ne, v današnjih objektih, v današnjih stvari, ki lahko odkrijete. In razvezne se to do neke mere, da, če imate dobre meritve in če imate zadostno število meritev. Se pravi, stvari grejo na industrijsko skalo. Ne, v Stranomi, 30-timi leti je bila še tista doba, ko sem jaz glih začenjal, da sem videl kakšnega starejšega gospoda ali gospoda, ne, ki je bila znana potem, da je ta in ta vrsta zvezde, ne, bila njegova ljubezen, ne, in njena ljubezen, ne, in je to delala in bila ekspertka eksperta. Ne. Danes tega pravzaprav sploh ni več, ne, danes, ne vem, do jutra do 9 zjutraj moram pač preračunati približno 350 tisoč radialnih hitrosti zvezd, ne, in ni on nobenega odnosa do nobene od njih, ne, ampak je to nek vzorec, ki ga imaš, ne, in ki ga statistično gledaš, vse prav obnaša ali ne, ali pravzaprav kaže na kakšno neumnost, ali je to v redu, ali ni v redu in tako naprej. Ne. Tako da na nek način smo prišli na neko industrijsko skalo, ne, tudi opazuje se tista romantika, ne, ki si mogoče kdo predstavlja, ne. Ja, se je še, ne, ampak ja, tega imamo, mislim, da imamo tete drugi. Ampak jo je bistveno manj, kot jo je bilo v časah. Ne. Se pravi, takole, ne, pač, no, daj, pokaži, zakaj pa rečeš. Ne, se vidite slikca. Skratka, ta da ves posnetek, ne, pač takole vzhaja zemljena senca, zjutraj zahaja in to je nekaj romantike takole ob teleskopu. Ne. Lepo, ne, čisto preprosto. Prva zjutraj, zaradi tega, ki zvečer bo še zaidi delati, zjutraj pa konec. Ne. Ampak ja, v zadnjih časih smo vedno bomkrat na teleskopu samom, opazuješ od drugod, včasih z drugega kontinenta, ne, tako da v tem smislu pač enostavno žal nisi tam. Ne. Tako da ta neka sorta stik z naravo, astronomije še zmer obstaja, delitve se manjše v tem smislu, da ni več eksperimentalcev in teoretikov v klasičnem smislu, da bi kdo znal eno, nekdo drugo. Jaz ne znam dela teoretičnih modelov, jih pa moram biti sposoben uporabljati in podoben teoretik ne gleda samo nek računalnik računa na papirju, ampak mora to primerjati z realnim svetom, skratka z meritvami. Tako da so se stvari zelo nekako spojile skupaj, obenem se pa s časom na žal romantika malo zgubila. No. Čeprav, kot rečem, ja, naši študenti na Golovcu mislim, da je zelo pametno in prav, da morajo kakšno stvar čisto tako na klasičen način še narediti, zato da malo izkušnji dobiš s tem in ker so seveda stvari v osnovi podobne, ker na velikih observatorijih podobno tehniko uporabljajo in seveda na ta način rad je uporabni. Pa seveda jih pedemo, ne vem, do Italije, recimo do Asiaga, tam smo pogosti gosti, ne, recimo tole moč opazuje Gregor Trahan v Asiagu z 1,8-metrskim teleskopom in ja, tam greš še lahko takole, kot rečemo na catwalk, ne, se pravi, na tisto ogranico okrog observatorija, se malo spet hodiš po noča. Ne. Tako da te stvari še obstajajo. Ne. Čeprav, kot rečeno, danes se nikoli ne gleda več na oko, vedno je posred računalniški zaslon, ne, enostavno detektori so bistveno, bistveno boljši od naših učitavskih objektivov in se vedno dela vse z računalnikom. Kaj to pomeni, ko greste recimo po noči brez svetilke, ne vem, na sprehod, karkoli, ne vem, svojim kruškom, kakorkoli, je še ta pogled v nebo, je še ta fascinacija kot mladi tabornik, ko ste opozorovali, kako potuje nebo ali...
Ja, tako je, ne, spet, v Slovenci smo grozni kritizerji, ne, vse je zanače, ne. Pa mogoče včasih je le treba pa videti, kaj je za enkrat še dober, pa je zaradi tega treba čuvati, ne. Ene 10 let nazaj so ratale svetilke zelo pocen, zanimljivo poceni in takrat je bila ta fascinacija vse, da ima razsvetliti in to na slep način razsvetliti. Tega je res škoda, ne, zaradi tega, ker točno po tej poti, zaradi tega, ker imajo bistveno manj ohranjeno naravo in bistveno večjo gostoto populacije, so šli posod na zahodu, ne. In danes marsikje živijo v nekih megalopolisih, ne, ki je dejansko skoraj ne vidite neba, ne. Je pa res, ne, da ni treba biti v temi, lahko imate osvetljene ulice in vse ostalo tako, kot potrebujete, samo nepotrebne pa svetati na vzgor. Ali pa recimo še toliko bolj ob vodoravnici, tam dejansko nočete svetati, ker ničemer ne koristi razen temu, da je vse slabše in da vam blešči. Tako da, ja, stvari v Sloveniji niso tako katastrofalno za nič, kot vas je kot takot, niso idealne. Počas prihaja to, da vse samo osvetliti in za šport svetati še v nebo ali pa podrečen zlasti narobe ob vodoravnici, počasih ljudje zavedajo, da jim to nekako ni všeč. Prav je, da jim ni všeč, ker ta svetloba te samo slepi, ta svetloba je tudi dejansko, kar si če želi biti največ škode naredi. Tako da ni nobene potrebe, ne osvetliti, da imaš pa zelo slabo karkoli na ta način. Tako da počas to prihaja, mogoče bi si človek želel nekaj več podpore, kakšnih strok, oblikovalske, arhitekturne in podobno v to smer. Seveda pa, zavedite se, ne, ste srečni, ne, v tem smislu. To pomeni, zdaj se lahko odpeljete z mestnim avtobusom in na marsikakšni zadnji postaji ne bo več tako hudo, kar se tiče svetlobe. Ne. Pa končno do Šmarne gore ali pa do Katerine, ne, ni tako grozno deč, da ne govorimo o Krimu, kjer bi lahko tistega gospodinca posnela. Ne. To dejansko so, to je situacija, ki jo v Evropi skoraj da ni. Tako da v tem smislu pravzaprav imamo en relativno srečen miks urbanega okolja plus še relativno uredno narave. A v Vodoravnici to so naprimer avtomobilske luči, ste to mislite? Ne, mislil sem, lejte, ko svetite z avtomobilskimi lučmi, naprimer, to je zelo dobra primerjava, ne? Vsi zelo dobro vemo, da če ti avto nasprot pripelje, moš dati kratke luči, ne? Razlog je, da ga ne boš oslepil, ne? In to seveda vsi počnemo, ali pa avto naredi samo, ali karkoli podobnega, ne? Zdaj, v osvetljevanju ni nikoli problem, če vi za nekaj časa nekaj rabite. Ne? Naprimer, kaj pa vem, zanima me, kaj je na mojem dvorišču. Čisto vse ne skakšno očel po svete, s poljubnim reflektorjem vožgite, če vas zanima, je prišel soseda v mačeka. Ne? Ali pa umiljec seveda. Ne? Skratka, to vrstni dogodki niso nikoli problematični. Problematično pa je, ne? Če imate vi, naprimer, neko skladišče. Ne? In to skladišče se jim zdi, da bo zelo fino, ne, da bo postavil reflektor takole, ne, ki bo svetil vodoravno, ne, in bo osvetljiv, da ne bo nobeno kradil. Ne. Ustrezno se pa tisti, ki je to dizajniral, ne zaveda, da boljše ga pa ne bi mogel narezati v tole, ne, ker bojo šel počalnico videli vtakrat. Obenem pa seveda vas, ki boste probali opaziti lumenca, nimate resnih šans, zato, ker vas bo ta luč tako močno slepila, ker vam tamče dobesedno uči. Ne? Kontrast se tragično zmanjša. Zdaj, počas prihajamo tiste leta, ko se nekaj še bolj tragično zmanjša, ker seveda zdaj ima človek več sipalnih centrov v česu in so stvari slabše. Ampak, kot rečeno, vsi, ne, vidijo slabše, če svetloba neposredno tolče vam v oči. Ne? In zaradi tega je treba imeti tako zvane zastrte svetilke. Ne? Se pravi, nobenega smisla z nobeno svetilko nima svetati v vodoravnici ali pa na dno. Smisel ima svetati saj 5-10 stopinj pod vodoravnico, ker ko bo ta iz nekega recimo pač droga, ne, prišla ta svetloba do tal, bo že itak tako slepela, da je oslabela, da bo pač slabo osvetljevala. In ob vodoravnici samo poveste
da ste vi tudi montirali tam svetilko. Skratka, če je ideja, da pride župan odpred ulico, a ne, in reče, no, zakaj smo pa mi plačali tukaj, in mu pokažejo, ne, koliko ima 3 km več ljuči, ki mu bije oči in jih lahko pošteje. Super, ne. Ampak bolj bi bilo, da je te svetilke zastrte, pa bi bilo enako dober, pa ga pač, kot rečeno, ne bi nikogar motil. Tako da, recimo, ena taka znana zabloda je nesvedstvo v vodoravnici, to je glavno problem, ne, ki ja, to se zdaj po regulaciji ne sme počenjati, ne, še zmer pa marsikdo ne razume, kot rečeno, tista skladišča, ki smo govorili, podobno je treba vrvati, o tem ni dvoma, ampak da se to tipično ne delajo, sploh več tako, da boste stvar osvetlili. Ne. Tipično imate vi sicer vedno pripravljene reflektorje, ampak te reflektorje so ukasne. Zaradi tega, ker se postavlja lepo infrardeče, infrardeče pasti, a ne, ki se jih nič ne vidi, in ko nekdo prekine tak infrardeči zrak, takrat ne se pa sproži vsi kilovati, ki jih hočete imeti, a ne, in ne skratka, da svetli vse živo, pa še sirena ne začne tudi, če imate veselje, a ne. In potem boste nekoga seveda res prestrašili, a ne, in bo res pobegnil že kar samo tega, a ne. Tako se to počenja danes, a ne, skratka, infrardeče pasti so tako poceni danes, res ni treba. Zločim stalno svetati. Tistih 5 minut, no, pa ne bo škoda, tudi če boste še tako gledo to počeli. Se so cerkve tudi podobno osvetljene, tako lahko, ali niso? Ja, pri cerkvah je tako, a ne, treba se zavedati nekaterih življenjskih omejitev, a ne. Življenjske omejitve so take, a ne, če cerkvica je na vrh hriba, a ne, potem ne morete, oziroma bom rekel, ki je iz nekega zdravo razumskega stanišča problematično razmišljati, da boste vi zdaj okrog te cerkve postavili 4 ali 6 drugov, ki bojo višji od cerkve, pa bojo navzdol svetli. To se pač tako ne dela, zaradi tega, ker stvar kruzljivo zgleda. Ne? Tega ne boste naredili. Sve, ko boste osvetlili, torej od spodaj. Ampak se da to narediti na pametni način. Ne? In pametni način je zelo banalen. Ne? Ko imate vi reflektor, vi temu reflektorju date spreti en tak zaslonček, ki je oblike cerkve. Ne? In vam osvetliti zid, ki ga hočete imeti osvetlenega. Ne? Se pravi, to je prvi ukrep, ki nastane nično besedno in ki povzroči, da stvari ne bolj osvetila okrog, ampak da bo samo celko osvetlena. Ne? Ta druga stvar, ki je splača se pomisliti, koliko močen reflektor date. Če boste dali premočenega, ste s tem naredili samo škodo, predvsem osvetljevanju samemu. Namreč, sigurno ste se vizir, že bi marsikjer ga tovrstnega objekta, ki je bil preosvetljen, zato, ko ste se vi po noč pripeljali mimo, enostavno tako šajna, da ga nočete gledati, ne? Zbog tega, ker je nemogoče ga videti. Ne? Pejte recimo pogledati, kako lepo je osvetljen Blejski otok, kot primer. Ne? Predvsej, kako bi rekel, tako mistična, relativno temna svetlova, podobno recimo nagrada v Blejskama, ne? Ni presvetlo, ne? Bistveno je, da ni presvetlo, bistveno bolj opasno in bolj uživate v tem, kot če je bilo presvetlo. Ne? Pa je pa še zadnja zadeva, ne? Treba je razmisliti, kdaj rabimo to svetlovo. Ne? Namreč spet, nič ne stane tist stikalo, ki ugasne ob neki uri. Ne? In ja, ne? Zdaj, ne vem, če ob 4 zjutraj pijanci, ki takrat hodijo domov, nujno rabijo imeti osvetljene kulturne spomenike. Ne? Človek bi mislil, da v nekih urah, ko se ljudje običajno pravijo spad, bi se te stvari dali ugasniti. Ne? Konkretno, če ste že vprašali pri primeru cerkev, pa kakšnih drugih, doskrat starejših stavb, je pa še en moment, ki je na primer bistven, kar vem, recimo kolegica Zag Majster, ali drugi biologi znajo povedati, v vas razviti svet in v Sloveniji srcu, da tega enako zavedamo, zna cent živalstva. Ne? In konkretno občutljive vrste na svetlobo v naših krajih so zlasti netopirji. Netopirji nam reč imajo kolonije na podstrehah, doskrat starih podstrehah, še posebej radi. In te netopirji enostavno ne izletavajo, dokler je svetlo. In če imate vi predolgo, naprimer do polnoči stvari požgane, potem bojo šle te mame iz kolonije lovit mrčes po polnoči, da bojo jele ničesar in kolonija bo propadla. Ne? Tako da je bistveno, da lahko izletavajo za dosti zgodaj po večernem mraku, ko je insektov največ. Zdaj, zakaj so mi na topiri zelo simpatični? Ja, v Bohinju imamo, upam, da še vedno enega gosta, ki poskrbi točno za vse komarje v okolici. Ne?
fantastičen. Ne? Tudi v Ljubljani sem ga žal imel, okrogni sosed rekel, da se boji ne to pijejo. In to je bilo mi gre za otroke, zelo lušna šola. Ne? Ko smo zjutraj šli v šolo, sem časem so malo zamudili, zaradi tega, ker smo se vele zopet enega mladiča našli tam spodaj in ga je bilo treba jasno obredno nakrmati z mlekom in vse ostalo, kar je za take mehne muljce zelo fino, da mehne manj grobi ratajo, ne? Da skratka znajo malo se naučiti. Skrbeti za kakšne žvari in tako dalje. Metopiri so izjemno koristni žvari, ko poskrbijo, da ni treba nobenega insekticida, pa ste brez brčesa celo poletja. Ne? Fin si bi rekel, da je to krasno. Mi sicer imamo kar 7 metopirčkov, ravno včeraj zjutraj sva prišla preveriti s sinekom, ampak imamo tudi komarje še in tako da. Ker so v sosednji stavi, ne? Pač na enem stropu spodaj je zelo zanimljivo. Bliži, ko so božbo, pa mogoče je tudi kaj skočno svetlobo povezan. Ne, ugašamo, prav zato zelo ugašamo. Vrčijo okrog. Vrčijo zvečer. Ja, zvečer smo v prvič, ko smo se preselili, me je skoraj kak zadela, ker sem nisem bila pripravljena na natopilje. Potem je bilo tako nekaj lepka to. Enkrat sem ga našel v spanci, pa še takrat. Ne, se ne grejo noter, po dvorišču, ja. Enkrat, ampak se je grozno malo povedal, če tako. Ma, seveda se. Želijo se pomijati. Potem je bilo grozno vesel, ko smo ga vam dati. Zdaj pa mogoče še kakšno vprašanje, preden izpostavim zadnje. Ja, jaz bi pa vprašal, recimo, že leta 2005 sem nekaj tu enemu članka bral, recimo ta nestank vesolja, začetek vesolja, ne. Pa je bilo, aj sploh kdaj je bilo čez nič, ne. In takrat so prišli že do 10^-43 sekunde. To je pa zelo, zelo, zelo malo, ne. Kakor smo prej govorili o unih milijardah, gor to gre pa dole. Ne? In v CERN-u smo imeli takrat naslikan menda velikost vesolja jabolka. Daj, če se vesolje recimo širi v čas in prostor, ne? Potem so ga pa enostavno samo nazaj. In na zadnje bi prišel lahko do Bucke. In potem bi prišel tudi do tega, kako imate v svetno pismo, da je Bog svet iz nič ustvaril. Ja. S tem lahko. Trudimo se najti informacijo o čim bolj zgodaj. In zdaj, kaj se tukaj le maja? Prve zvezde so ratale velikost let, ne 300 milijonov, 200 milijonov let po štartu. To ni zelo veliko, zato ker zavidite si Zemlje, ne stara 4,6 milijarde let, ne, trikrat manjša od vesolja, zapravo, to je mečken del starosti Zemlje. Zase prvi atomi pa to pojavili šele par 100 tisoč let. Ne, to pa ne, prvi atomi so bila mnogo prej, to so bile prve zvezde. Ne? Potem recimo, pred tem je bilo vesolje manjše kot ste rekel, a meni zaradi tega bolj gosto, bolj vroče. In vesolje je ratalo prvič, ko je bilo, dokler je bilo zelo gosto, je bilo nepozorno, se ni skozi vidljiva. Prvič je ratalo pozorno takrat, ko so ravno ti atomi najdeli svoje elektrone so ratali neutralni, niso bili več ionizirana snov, tako kot recimo kakšna plazma, kakšna želja. To je bilo približno 300 tisoč let po štartu, več gremo nazaj. Ja. Ne? Nazaj potem nekako v prvih 3 minutah po nastanku vesolja so nastali vodik in helij z spajanjem. To je ena čudovita Weinbergova knjiga, prve 3 minute, tako slovenščino prevedena. Dober branje še vedno, ker to bodo knjiga 50 let. Ne? Potem, če greva še prve nazaj, ja, potem pa govorimo po času nastanku delcev, ne? Potem govorimo po času o tem, da morda bodo kdaj, ker še nismo tako neč, našli kakšne gravitacijske valove iz tih prvih reverberacij in tega prostora in potem gremo počas proti tistim plankom v času, ki smo ga omenili in tudi to bi inflacija tega hitrega napihvanja takoj potem. Tako da bližamo se temu času, vendar nikoli ne bomo čisto, ne? Kot rečem, dobro nam je znamo vesolje 300 tisoč let po nastanku z tem sevanjem ozadja, ki se ga vidi. Relativno kar nekaj vemo v prvih 3 minutah, ker je kemična sestava vesolja na veliko tem povega. Potem, ko gremo bolj zgodaj, ja, nekatere stvari nam še dajo misliti, neka asimetrija med delci in antidelci in podobno, ne? Ampak seveda, osnovna ideja je pa, da zelo verjetno ne bomo nikoli prišli
čisto do tega 10-43 sekunde, tudi tako zvanega Planckovega časa, takrat namreč lahko razmišljate tako, da rečete, ok, energija celotnega vesolja, ker sta neverjetno kratek čas, je pač skupaj nek produkt, ne? In ta produkt je takrat samo še enak, kot se temu reče, Planckovi konstanti, neki zelo majčkani konstanti. In kvantni zakoni pravijo, da je v tem primeru mogoče, da nekak niha energija okrog te nične približa s takimi odstopanji. In če vam med takim nihanjem zaradi nekega razloga stvar zamrzne, ja, potem pa rata na to način vesolja. Ne? Skratka, to je tisti izvor, kot ste rekli, ideje, da je morda vesolje lahko rata iz niča. Ne? Ja, lahko, ampak najbrž nikoli ne bomo vedli. Ne? In podobno, v znanosti smo glavno dolgočasni, nekje do Planckovega časa bi se bili pripravljeni pogovarjati o pridelnih, ki se vada, da vseh teh stvari kasneje še ne razumemo dobro. Ne? Stvari, ki so pa prv bliska Planckov čas, pa bi človek mislil, da niso del običajne znanosti in ima vsak lahko ločeno mnenje, ki ga ni mogoče preveriti, ker so se informacije dokončno zapisane lahko. Ne? Tako da v tem smislu bolj na zgodaj ne moramo iti in zaradi tega ne močemo iti v področje, kaj je bilo pa prej. Ne? Iz istega razloga tudi, jaz osebno rajši ne gremo v področje, ali je to edino vesolje, ja. O tem lahko najdete predvsem napisanega v kakšnih knjigah, tudi nekateri znani astrofiziki so v tem kakšno knjigo napisali, vendar je to tako. Ja, do neke mere lahko razmišljamo, da današnja fizika, kot jo imamo, ne, fizikalni zakoni so se ne zlomijo. Fizikalni zakoni se ne zlomijo. Te se ne zlomijo, ampak kar hočem povedati je, fizikalni zakoni imamo vse izkušnje za enkrat, da veljajo povsod enako. Ne? Da skratka, na nek način, takrat sploh ne bi mogli ničesar razumeti, za enkrat smo s to predpostavko zmeri skozi prišli. Skratka, če to predpostavimo, da je res, ne? Potem se človek lahko vpraša pri fizikalnih zakonih od česa pa je odvisen ta naš svet, da je takšen, pa ne drugačen. Ne? In na konc stvari sprevedete na konstante, ki so noter v teh zakonih. Recimo, ne vem, vrednost nekega osnovnega naboja, ali pa kakšne Planckove konstante, ali pa svetlobne hitrosti in tako naprej. To so neke konstante, ki jih je treba samo zmeriti in nimajo nekega opravičila, zakaj bi bi trebalo toliko velike. In zdaj se vi lahko špilate takole seveda v računalniku ali pa na papirju, in razmišljate, kakšen bi bil svet, če bi te konstante drugačne. In ugotovite, da je za čudo krmeh malo prostora, da bi zlasti kemija je občutljiva veda. Če nekaj spremenite raznorazne mase, pa naboje, pa tako naprej, tisti atomi človec kam stati, tako kar trenutno počnejo. In posledično tudi kakšne hujše stvari se vam še prej zgodijo, recimo vodik pa hiri se ne bi hotel spojiti v oblik, kar je bila odločil korak, zato da se mi dva lahko pogovarjava, kada ga je bilo vse sam z vodika pa hiri, pa da je bilo ne zanimljivo ga. Ne? In to je nekak srečno naključje, da je to ratalo. Ne? To se reče antropičen princip, kar zdaj razglabljam. In to pomeni, ne, ker so konstante take, so mi dva v tem vesolju in lahko kot opazovalc ga preučujeva, ne? Če bi bila drugačne, pa ne bi imelo to vesolje dobenih opazovalcev, ker ne bi nobenega kompliciranega, dobenih kompliciranih struktur. Ne? In posledično lahko človek reče, ne, da zdaj pa se režeš pinamo Boga, ne? Da rečeš, no dobar, ne bo kocka metat, ne, kolikor bo pa ratan, da boste imeli točno tako srečno kombinacijo konstant in odgovor je zelo redko, ne? Ker je to zadetek na tombolja. Ne? In to pomeni, da bi človek domneval, da je vesolje zelo veliko, ker so pač ponesrečene. Mi smo pa seveda očitno v ta srečnem, ker če ne bi bil ta srečnem, pa nas ne bi bilo. Ne? Ampak, a vidite, tukaj smo prišla na eno tako, tako precej izmuzljivo zgodbo, o tem je sicer Ruškin razpravljal, pa kakšno pivo še to boljša. Ne? Ampak ni pa to nekaj, kar bova midva lahko preverila. In jaz se nagibam osebno v to stran, imeti trditev, da je nek fenomen, rečemo, pomeni, stik vesolji ali nekaj tazga, ne? To je močna trditev. Ne? To je močna, presenetljiva, da nosežna, nora, kakorkoli hočete imeti.
in velja nekaj, čemu se reče v znanosti Okamovo britev. Okamovo britev pač pravi, da izredno pomembne in presenetljive trditve, kar je ta sigurno, zahtevajo izjemno trdne in jasne dokaze. In tukaj zaenkrat imamo prav ničesa, tazga še zelo majavega za roke vzeta. Tako da zaenkrat je to absolutno še zunaj znanosti, zelo verjetno pa tudi ostalo. Mogoče pa naj ne, nikoli ne reče, nikoli bomo videli. Hvala lepa. Sam to, sam to bi rekel, k ste paralelne vesolje omenil. Pa pa recimo, aj sploh kdaj bilo recimo tudi ta ena taka trditev, da je že to vesolje enkrat, to se pravi, že bilo, pa je Lahko je že bilo, ampak skoraj ne po definiciji tega ne moramo odkriti, ker so se vse informacije zgubile. Če nimate, lahko trdva je dnja, tudi trdi ne, pa odrečen rad v pivo, da prijeva skupaj za drugega. Ja, ni trdija. Ste mogoče čitali knjigo, mi so brali 12. planet, Zakarija Sitchin, sumerske tablice, ki govori o 12. planetu, Nobilo. V tem se zelo veliko piše. 12. planet, kaj je v našem Sončju. V našem Sončju. Uh-huh. In da je nas nekako prikrivo, oziroma da astronomi to prikrivajo. Zelo dosti na dvore. Ja, seveda, mi to vse prikrivamo. Zdaj, da tega poprašam. Z katerega razloga že? Ja, trenutno imamo sicer težavo, ne, ene panična banka, ne, ker ta trenutek jih je 8 komadov, ne, tako da do 12 bova morala še 3 zgoljšati. Tako da to ne gre. Ni več, ne? Mislim, 8 jih je, ne? In 9 nimamo, ne? 10 nimamo, 11 nimamo, tako da 12 sigurno nimamo, ne? Zdaj je to tako, ne? Veste, pri teh teorijah prikrivanja tega in onega, ne? Zmeri se mora človek vprašati, za koga pa, ne? Kje imate tisto zlobo, ne? In drugič, če imate tisto zlobo, a to špila? Mislim, da ne. A res zaupate, da je kdo sposoben prikrivati? Ne, nismo. A kakšna mogoče tajna služba, profesionalni špijuni so sposobni stvari prikrivati? Odprite gardijan, to boste videli, da ne. Ne? Mislim, tako da pogledajo o tem, da smo nevrjetno klepetalo bitja. Ne? In nobena stvar ne zdrži kot skrivnost skoraj na nič časa. Ne? Te skrivnosti bi bile pa seveda tako dobre za izdot. Tako da človeška psihologija me čisto jasno pove v tem, ampak kot rečeno, človek se bo zmeri vprašati, ne navadi trditev zahteva močan dokaz, če nimate močnega dokaza, mogoče je pa trditev narobe. Tako da v tem primeru ne, bi človek močno domneval, da je kaj tazga. Ljudje pravijo, da nismo bili na Luni, no problem, ne? Mislim, jaz ne moram pomagati, jaz sem pač dovolj siv obrat, da se dovolj spomnim iz prvih svojih mladostnih spominov, kako sem odprtih oči spremljal gospoda Ribariča in gospoda Braganta, ki sta pač to uživo komentirala iz ljubljanskega studija. Ne? In prokleto dobro vem, da takrat ne bi bilo mogoče nič, ki sem prikriti in drugače naresta. Seveda, ljudje imajo pa veselje in kot rečem. Ne uživajo v tem, da govorijo. Vprašanje pa seveda vprašanje samo spoštovanja, ali dejansko verjamete temu in kaj imate od tega. No, zdaj pa res še končno vprašanje, verjetno ga pogosto dobite. Aha, še gospod. Jaz bi tukaj vprašal, odnos med materijo in antimaterijo, pa ja. Potemni snovi. To so različne stvari, ne? Materija in antimaterija. Antimaterija je nekaj, kar rutinsko delate v fizikalnih pospeševalnikih. Sploh ni problem. Edino, kar je, da v naravi pa antimaterije je zelo malo. To pomeni, zelo so iskali in še iščejo in tega ne bomo ustavili, ker kot rečem, ravno zaradi tega, ker ravno obratno od prikrivanja slava je na drugi strani. Ne? Če bi nekdo to odkril, nobeno vajde, tako je tukaj. Ne? Nobenih antigalaksij, ni antizvest in podobnega, vemo, kako bi stvari izgledala, nisem tega opazila, skratka imate rahlo asimetrijo. Ne? Na začetku se je večina uničila, ampak ne popolnoma in zaradi tega sva bila tukaj antinajodovih manija. Ne? Zdaj, to je ena zgodba, ne? Skratka antimaterija je nekaj zelo običajnega in je v fiziki prisotnega, ne? V naših laboratorijih, če je prisotnega in v naravi se je izpelo, kot kaže. Ne? Ta nasnova je pa tako, da
Zelo, zelo verjetno bo šlo za nek masivni delec, ki ga trenutno še ne poznamo. Če mu rečete neko ime, niste s tem rata nič bolj pametni, ne zato brez veze, mu rečete mi, pa kako drugače vseeno. Zgodba je pač takšna, da smo izločili ostale kandidate in recimo tudi prek takih projektov, kot je opazovanje naše galaksije, se med drugim učimo precej v temni snovi, koliko je skupaj združena, koliko je mozolasta, katere objekte spremlja, katerih ne, kateri jo imajo, kateri jo nimajo, koliko jo imajo in tako naprej. Skratka, precej lastnosti in recimo to, kar že danes omenjeni Ken Freeman, je naprimer bil tisti, ki je leta 1970 prvi rekel, da neke hitrostne krivulje v naši galaksiji jasno kažejo, da mora biti še neka forma snovi prisotna in da če se bojo te meritve rekel potrjene, potem je ta forma snovi celo večinsko v vesolju. In za tega trdno upam, da bi lahko Ken Freeman v prihodnje kdaj dobil Nobelovo nagrado, ker je to naredil leta 1970. Leta 1978 so v veliki meri to potrdili, vsaj dva ta proponenta sta še živa in morda se bila eno belo nekaj tako odločil. Vse, kakor bi bilo morda primerno, kajti, ja, običajem snovi je 4%, tamle snovi je nekje 24, tako je tacka, vse ostale pa potem pač tamle energijo. Tako da, ja, pomemben del našega sveta očitno, nimamo pa še vedeca in bomo videli, kaj bo, ni težko ne povedati. Morda se počas vcejem odbližejo odkritju tega, ampak ne vemo točno, lahko da manjka še precej. Zgodba je nekako podobna, kot s gravitacijskimi valovi. Včasih traja desetletja, prednjo tehnologijo potisnete na postopno perfekcijo, da prijete do tega. Tako da bomo videli, kam nas to pripelje. Vemo pa nekatere druge stvari, niso črne lukne, niso kompaktni objekti, niso planeti, niso skale, niso temne zvezde, nič razga ni, to se da izločiti. Spet enkrat, gospod Kefrin je nekaj pretekno, tako reče. Mar se kaj že vemo, ampak še zmerno vemo, koga pa je, vemo, kaj ni. Želela sem nekaj drugega vprašati, ampak bom zaključila s zelo preprostim vprašanjem, ki v resnici ni tako preprosto, če nismo profesor dr. Cvitan. Namreč, če boste prišli mogoče domov, pa imate nekoga doma, ki je mlajši od 10 let ali pa od 8 ali pa od 7, bo vprašal, kaj je vesolje? Kako obrazložiti, recimo, ker verjetno to pomaga tudi kakšnemu, ki ima 10+, kaj, kako pojasniti vesolje na najbolj preprost način. Ne govorimo, da bomo planetke delali mobile iz planetkov, ampak kako? Ja, to je seveda vprašanje za $1 milijon oziroma pri mladeničih in mladenkah je to vprašanje za 10 sekund. Ja, mi smo tudi vesolje, tudi mi smo vesolci, ne problemo. Se pravi, vse okrog nas je kratek odgovor in potem pa seveda, odvisno v starosti, kaj boste potegnili. Boste potegnili pač letalno, če je to fascinira neko mladež, ali boste pokazali narodno vesolsko postavo, kaj ti preko vas, ali boste luno pokazali, če je neko vreme, odvisno. Ampak časoma se človek nauči, da to je tako široko vprašanje, da seveda zopet lahko človek gre v kamarkoli. Pa lahko tiš poslušalcu odgovor, tako da boš znotraj njegovega zanimanja. Zdaj, da sem že predolg, kajti bistveno je, da bi moral to stvar končati v 10 sekundah. In to je tisto, kar te v bistvu med drugim, da familija ugotoviš, da morda molari ni čist vsem, kaj delaš, hvala Bogu ti je čist vsem, da si to ti, ampak skratka ti nisi pomemben, mogoče pa znaš kakšno stvar, kdaj uporabno razložiti, ampak bistveno je, to je redek slučaj in takrat ga je treba izkoristiti na zelo kratek impuls. Skratka ta hiter ping-pong, nekaj, kar se s časem človek naučijo, če se naučijo, smo pa omejeno dob.
predstavljam, recimo, nisem bil dober, ne? Proza je sliva, to ne bi bil odgovor, ki bi kogarkoli zadovoljil. Bi pa verjetno, zbudilo dodatno vprašanje, vse, kar nas obdaja, in potem začnemo, zares. Ja, s dodatnimi vprašanji. Ja, čez en dan ob nepredvidenem času naslednjim pač izbruhu to smer, a ne? Glorije, danes, tako kot smo bili mi, se spomnim, kako smo da nemogoče, kako smo da mehna, ne, skratka, enostavno, točiš za vprašanje, to je tisto, kar je dela zvedala. Če le, ne, današnji otroci včasih tudi ne, se veselimo takih dan. Ja, to je pa seveda potem drug problem, ne, problem kao špotetajov, problem pasivnih spremljanj medijev in podobnega, ne. V tem smislu pa seveda te izkušnje, mogoče daj tudi umenitve česa, spohne škodno. Jaz mislim, da nihče od nas ni tak, da glede na to, da ste tu, da vas zanimajo te zadeve, mislim, da znate prenesti vnučkom, sinom, hčerkam, karkoli zelo zanimive stvari. Pisa potrcvita, mislim, da bi lahko bili do jutri, do 9. svitra, ampak vi imate 350 tisoč nečesa za zračunati. No ja, tako da se bo počasih ustavila. Hvala lepa vsem vam, pa naj vse to, kar vas obdaja, bo danes prijazno z vami, če je to vesolje, prav, če pa kaj drugega bodo, torej vse del vesolja, če smo na tem, ne? Tako je. Pa seveda še ena stvar, mogoče za zaključek, mogoče bi kdo razumel, da, kot rečeno, smo govorili o raznih lažnih novicah pa tako naprej. Ja, v bistvu živimo po enem zelo posebnem trenutku, nam reči, informacije so dosti bolj dostopne. Kar me edino žalosti je, da na primer na tem našem področju, področju vesolja, sploh naravoslovja, se ljudje ne zavedajo, na primer, izjemne kvalitete angleške in Wikipedije. Ko pogledaš skoraj, da karkoli je kar prav napisano, ne? Če pogledate neko politiko, so mogoče že bolj problematične zgodbe, ampak kar se tiče naravoslovja, je pa to fantastičen vir, ki ga imate dobesedno na svojem telefonu. Ne? In v tem smislu, večkrat bi si želel, da bi ljudje bili tisti zdravi dvomljivci, katero koli novico it preveriti. Ne? In dejansko se to da in žal vidim, da se to zelo zgublja zaradi te brzine, ki jo imamo. Tam na gor so nekatere stvari, ki mogoče le prav, da jih omenim, kaj je tista Severna Koreja, tam nesrečno počenja, ne, na astronomski prosojnici. Ja, to je bil tipičen primer tega, kako nišče ničesar ne preverja. Nekaj leta je bila nosilka ameriška iz Singapura enkrat v začetku poletja vende potovala proti skupina ladi proti Severni Koreji. Cel svet je o tem poročal, ne? Ampak niti eden, res dobesedno nišče ni preveril podatkov, javno dostopnih podatkov satelita Sentinel, ki jih lahko dobite za ston, kdorkoli od vas in na mreži. In bi pogledal skupino letalnosilke, a je res zavila tja proti severo vzhodu in proti Severni Koreji. Ne? V resnici se pa nam v Avstralijo in se je to skazalo 3 tedne kasneje. Ne? Cel svet se je pustil za nos večna, ne? Zaradi tega, ker nišče ni preveril podatkov. Skratka, kar hočem reči, je, cinizem ni lepa stvar, zdrav dvom je pa zelo, po mojem, dobra vrlina in vsi smo sposobni tega narediti. In to informacije so dostopne in se jih da relativno enostavno osvrtati. Zdrav dvom, s tem grem domov. Hvala lepa in hvala vsem.